zimski prijatelji. Medvedek se je prezgodaj zbudil iz zimskega spanja. Zazehal je in se pretegnil. Nato je pogledal iz medvedjega brloga in osupnil. Svet je bil pokrit z debelo, belo odejo, ki se je lesketala v soncu. Je zaklical, sneg! In stekel ven, da bi se igral. Medvedek se je vse hitreje kotalil in drsel po bregu. Planil je med drevje in otresal veje, da je povzročil prave male snežne viharje. Lomastil in gazil je po škripajočem snegu, tako da so njegova stopala puščala sledi v vseh smereh. Medvedek je splezal na hrib in se zastrmel v belino. Gore in gozdovi so bili mirni in tihi. Ozrl se je naokrog, da bi našel koga, ki bi se igral z njim. Vendar ni bilo nikogar. Živijo, je zaklical. Živijo, mu je odvrnil njegov odmev. Nihče drug se ni oglasil. Medvedek je bil čisto sam. Ojoj, je zavzdihnil, ko bi se vsaj kdo hotel igrati z menoj. Žalostno se je sesedel na velik kup snega. Nato se je medvedek nečesa domislil. Začel je kotaliti sneženo kepo, tako da je postajala vse večja in večja. Če mi bo uspela res velika snežena kepa, je premišljeval, bom lahko naredil sneženega moža. Tako bom imel nekoga, ki se bo igral z menoj. In potiskal je lesketajočo se kepo naokrog, dokler ni bila skoraj tako velika kot on. Medvedek je bil tako zaposlen s sneženo kepo, da ni opazil vidre, kako plava po jezeru. Živijo, je zaklicala vidra in hitreje zaplavala. Kaj delaš? Naredil bom sneženega moža, najboljšega sneženega moža vseh časov, je odgovoril medvedek. Oho, je rekla vidra, to je pa zabavno, ti lahko pomagam. To bi bilo pa res lepo, je odgovoril medvedek. In tako sta se napenjala in so pihala, dokler snežne kepe niti premakniti nista mogla več. Medvedek in vidra sta se ustavila, da bi se odpočila. Ko sta zaslišala pridušen glas: Hej, kaj se dogaja? Je zakričalo. Na lepem je temno kot v rogu. Moja snežena kepa govori, je zacvilil medvedek. Ne, se je zasmejala vidra,
Glas prihaja od spodaj. Hitro! Skupaj sta napela moči, kolikor sta le mogla, in skotalila sneženo kepo na stran. Iz luknje je pogledal zajec. Kdo je ugasnil luč? Je jezno vprašal. Oprosti, je rekel medvedek, delava najboljšega sneženega moža vseh časov. In snežena kepa se je zataknila prav na tvojem rovu, se je zahihitala vidra. Smešen sneženi mož, je rekel zajec in se zasmejal, saj nima glave. Glave mu še nismo naredila, je povedal medvedek. Če želiš, nama lahko pomagaš. Tako je zajec pomagal narediti glavo sneženega moža. Potem pa mu je narisal še širok, zadovoljen nasmeh. Nato je vidra odšla nazaj k jezeru in poiskala nekaj palic. Medtem je medvedek med zimsko zalogo našel nekaj orehov. Zajec pa je v svoji shrambi poiskal najlepše korenje. Vidra je sneženemu možu naredila roke, medvedek pa oči. Nato je zajec splezal na medvedkova ramena in sneženemu možu na sredini obraza namestil korenje. Vidra se je zasmejala in vzkliknila: Hura! Najlepši sneženi mož vseh časov je bil končan. Hura! Prijatelji so se ves dan zabavali s sneženim možem. Igrali so se skrivalnice, se lovili in obmetavali s sneženimi kepami. Ob tem pa so se tako hihitali, da so komaj lovili sapo. Ko se je nebo obarvalo v rdeče in je sonce zašlo, so se trije prijatelji dogovorili, kaj se bodo igrali naslednji dan. Lahko bi raziskovali okolico jezera, je predlagala vidra. In gozd, je rekel zajec. Kaj pa sneženi mož, je vprašal medvedek. Ne moremo ga pustiti samega. Pa mu naredimo prijatelja, je rekla vidra. In tako so spet kotalili, stiskali in gladili, dokler niso naredili najlepšega, majhnega, sneženega moža. Ko so končali, so na nebu zasvetile zvezde. Utrujeni in srečni so se zvrnili v sneg in občudujoče opazovali, kako sta se sneženi mož in njegov prijatelj srebrno lesketala v mesečini. To je najlepši sneženi mož na svetu, je zašepetal medvedek. In nikoli ne bo osamljen, saj ima prijatelja,
je rekla vidra. Da, se je nasmehnil zajec, tako kot mi. Lepo je imeti prijatelje, čuvajmo jih in bodimo zanje hvaležni. Nasvidenje, nasvidenje. Ha, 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 vesel Božič in srečno novo leto. Nasvidenje.